Jaklič že od rojstva živi v Romani vasi, je diplomirani inženir geodezije, zaposlen pa je na žužemberški občinski upravi. V programu S pravim pogledom med drugim izpostavljajo spremembo statuta, občinskega prostorskega načrta, del proračuna pa bi bil participatoren, torej bi o njem odločali občani. Se bom zavzemal za čim širše sodelovanje občanov v delovanju občine Straža. Za ta namen bomo ustanovili vaške odbore, organizirali bomo občne zbore in pa vzpostavili tudi ostale oblike sodelovanja občanov v življenju občine. Zavzemal se bo za vse prebivalce in zagotavljal usklajen razvoj občine. Jaklič je sicer tudi nosilec liste Elkos, na kateri je 13 kandidatov za občinski svet, med katerimi je 8 novih obrazov.